Le streljaj od turističnega vrveža Bleda leži kmetija Mulej. Kmetija je lahko vzor prav po vsem, s čimer se ukvarja. Lepo urejena stanovanjska hiša je osnova za odlično upeljano turistično dejavnost, ker svojim gostom poleg nastanitve ponudijo tudi del doma pridelanih izdelkov. Pred nekaj leti so postavili odprt hlev za krave moznice in ga opremili z molznim robotom in robotom za čiščenje rešetk. Čreda je tradicionalno svetlo lisaste pasme. Živali so visoko produktivne, tako da poprečno mlečnost v laktaciji presega 9000 kg. Pitancev nimajo, bikce prodajo pri teži med 200 in 300 kg. Sedanji gospodar je kmetijo prevzel pred 25 leti in v tem času stvari zares obrnil na glavo v pravo smer. Zam bi lahko trdili, da česar se loti, to mu tudi uspe. Z gospodarjem Jožetom Mulejem smo se pogovarjali kar na podestu nad moziščem v hlevu. Zanimalo nas je, zakaj vztraja pri svetlolisosti pasmi, saj enega od glavnih virov prihodkov predstavlja prav mleko in bi imel z drugo pasmo večji izplen. Ja, mi smo že, ko sem jaz prevzel kmetovanje pred 25 leti začeta, sem si predstavljal, da bomo predelovali mleko z nizkimi stroški, to se pravi z vlastno krmo, in zaradi tega smo takrat ostali na simentalski pasmi. Zdaj seveda ni več to bilo dovolj, da je povprečno mlečno še recimo 6000 litrov, ampak še vedno velik del krme za krave predstavlja voluminozna krma, predelana doma. Je pa tudi ta krma mnogo bolj kvalitetna, kot je bila takrat pred 25 leti. Čistoča rešetk in redno obrezovanje parklov pripomorejo k boljšemu zdravstvenemu stanju živali. Ker je čreda velika, je potrebno na racionalen način poskrbeti tudi za mlado živino, katera je nameščena na globokem slamnatem nastilju. Vsa te leta so opremljena z transponderji, kateri koristno služijo pri kontroli napajanja z mlekom. Sistem prehranjevanja nazira količino mleka, tako da do prenajedanja ne more priti. Saj lahko živali dobijo maksimum 2,5 litra mlečnega nadomestka na obrok. Živali se lahko prehranjujejo ves čas in prav iz tega razloga so zelo mirne. Jože Mulej je kmet, ki razume kmetijstvo, gost, dive živali, turizem, gospodarstvo, zadružništvo in verjetno bi še lahko naštevali. Za njegove uspehe mu lahko le čestitamo, on sam pa nam na koncu še dodal. Ja, jaz želim, da preveč ne kritiziramo, ker mi v tej vojni z nevidnim sovražnikom bomo še najmanj upečeni. Mnogo drugih dejavnosti, kot je prireja mleka, bo prišla slabše skozi, pa srečo imamo tudi, da ima država možnost, da izdatno finančno pomaga tistem, kdo je najbolj prizadet. Tako da mi zremo naprej z upanjem na to, kakor je bilo zadnja leta, da ne bo bistveno slabše, bo za nas kar rečeno.